V primerjavi s preteklostjo, ali je naš svet feminističen ali mačističen? Prav lepo vas pozdravljam iz tokratne hoste ob borovem ognju, ki veselo praskiče svojo melodijo. Hvala, Jasmina, za ta vprašanja, ki si jih sama nikdar ne bi zadala. In ko sedim tukaj ob tem ognju, spoznavam po ne vem katerič že izbrisanem poskusu odgovora, da sem res imela občutek, da sem si najasna glede teh stvari, ampak ugotavljam, da sta mi zadnji dve leti koronskega izlivanja zamolčanega znanja razširila razumevanje in drugač gledam na iste teme, kot sem prej. Nekako dobivajo širši kontekst in pridobivajo na veljavnosti. Večkrat sem tik nad tem, da ko že vse lepo naredim in spišem, da pritisnem lepo na delete in sem se tokrat odločila, da imam zdaj lepa res dovolj. Zmatrana sem že v tega. In dajem tole različico odgovora. Ženska, tokrat govorim o spolu, je bila začetnica zla. Ona se je prva odločila za upor proti življenjskim zakonom. Hotela je spoznati tisto, kar ni od življenja. Zato je plačala in še plačuje svojo ceno. Bila je zatirana, preganjana, mučena, odtegovana v najbolj svetih danostih, ki pritičajo človeškemu bitju. Manj znano dejstvo, do katerega se dokopljajo goreči raziskovalci, je, da je maternica poleg fizičnega organa za rojevanje energijska antena za lovljenje subtilnih, nesnovnih informacij in je za duhovno zaznavo bolje opremljena kot moški. Celovita, izpolnjena v samospoznanstvu ljubezni, prebujena ženska ne bi mogla zlorabiti svojega duhovnega prvenstva za manipulacijo z moškim. Ker pa je to kljub temu naredila, to priča o njenem samospozabljenju, iz katerega je delala strašne stvari, zlorabila mistično moč, ki se jo je moški upravičeno bal in jo zaradi tega na tak drugačen način držal na kolenih. Žensko bi to ponižanje lahko prerodilo za življenjsko ponižnost duhovnih velikanov, ki spoštovanja do stvariteljskih moči ne zlorabljajo tega daru. Pa se je vseeno zelo, zelo dolg časa raj zadrževala in nadgrajevala v jezi in kovala maščevalne načrte, katere sad je tudi feminizem, ki žensko postavlja obok moškemu v delanju. Pozabila pa na svojo ženstveno kvaliteto bivanja. In zaradi tega je sebe in moškega zavrla za eone dolgo v duhovnem razvoju. Tako se je represija nad žensko mogla nadaljevati in je bila v celoti odvisna od njene pripravljenosti sprejeti svoj duhovni primat in zaplesati z moško ustvarjalnostjo, ki bi v tem primeru porajala čudovite, naravne, žive stvaritve, ki bi polepšale obličje zemlje. Zdaj smo pa prišli tako daleč, da se v naših stvaritvah, v katerih ni izvirnosti in življenjske živosti, ni etra, ni kvalitete, ni vsebine, le množičnost praznih produktov, po katerimi se duši zemlja in mi. Zdaj smo na točki, ko spoznavamo, da smo vsi prevarani in da na svojo škodo igramo to umazano igro. To je naša peta in zadnja priložnost, da pokažemo, kaj zares hočemo. Atlantida in Lemurija sta bili, recimo temu, četrta rasna radirka, ki nas je izbrisala iz obličja zemlje, ker smo kljub visoki duhovni razvitosti prestopili prag dovoljenega in mešetarili z božansko gensko kodo in poleg drugih neumnosti človeške glave natikali na vse mogoče živalska telesa.
DNA je kratica za Divine Natural Attributes. Pri nas neslučajno prevajana v deoksiribonukleinsko kislino, ki je še en poskus, kako sile teme, visoko božansko duhovno tehnologijo, ponižano nekakšen kemijski zvarek. Resnično vam povem, da smo z genskim inženirikom tudi tokrat že zdavnej prestopili prag življenjsko dovoljenega. In čas, ki nam je dan na voljo, iz čiste milosti in ljubezni in ne zato, ker si to zaslužimo, bi mogle vsaj svetle duše ne zlorabljati za osebne koristi in za obnašanje iz sebične, strahopetne, za stvari grabežljive, nizke zavesti. Ta časovni podaljšek imamo na voljo, da bi se mogalo trest smrtnega programa, iz katerega prihajata tudi feminizem in mačizem. Ko rečemo trest, je to v resnici bolj izbljuvati, izbruhati, izmetati strupenosti iz sebe, tudi fizično, ker sta psiha in telo eno in ne gre brez vsemogočih telesnih muk, ki temu mentalnemu iztresavanju tesno sledijo. Če bi nas naša strupenost doletela, naenkrat jo ne bi preživeli. Zato nam je dan čas, da se postopno režemo od neživljenjskega, ki se nam je zajedu v gene in preživimo tudi telesno. Mačizem in feminizem sta sredstvo, s katerim nas entitete nizke zavesti držijo v spolni bitki in dosežejo, da se borimo proti nekomu, ki je v resnici naš prijatelj, naš zaveznik, plesni partner. Medtem ko se resničen sovražnik hijensko reži in zadovoljno mane roke, ko nas manipulatorsko in spretno vrti okrog malega prsta. Ni žena kriva za to, za kar jo krivite. Ni mož kriv za to, za kar ga krivite. Ni vlada kriva za to, za kar jo krivite. Ni brat ali sestra kriva za to, za kar jo krivite. Če se še vedno zadržujete v okrivljanju, potem ste še vedno poraženec in strežete resničnemu sovražniku, ki se hrani z vašim sovraštvom in vašo splošno energijsko brozgo, iz katere zaudarjate, mislite pa, da smrdi nekdo drug. Za vas je edina rešitev razumevanje pravkar povedanega in celovito odpuščanje najbolj seb za dolgo vztrajanje v slepoti in nevednosti, ki je vedno izbira. Previdite to brezsmiselno igro, v kateri ste vi tisti, ki potegnete kratko in stopite dol iz tega vlaka, ki drvi v prepad. Stecite daleč proč od vsega, kar mislite in kar vam misel prišepetava. V tihoto srca in ne narediti ene poteze, dokler niste gotovi, da pobuda prihaja iz srca. Za vas bi bilo najboljš, da se živi zakopljete, si nadenete prisilni jopič kot norcem v norišnicah, se zvežete z debelo vrvjo od glave do pete in biti še hvaležen za to, da vam je preprečen, da se v celoti ne pogubite. Zato pandemija, zato vse te prepovedi, zato ta represija in le redki se pustijo temu zvabiti bolj umirjeno in preudarno življenjsko obnašanje ob istočasnem, gorečem trebljanju katrana iz svojega srca, ki ga je delal neobčutljivega. Glavna razlika v mojem odgovoru pred 2 leti in zdaj je ta, da sta si spola zadnjih neki 10 let zelo intenzivno pa od leta 2012 izenačila v energijski zaznavi, kar je moškim dalo prednost pri intuitivnosti. Kar jim je fizično manjka, so nadomestili z disciplino in danes se intuitivni moški pojavljajo kot gobe po dežju in ženska se mora zelo potruditi, da mu parira, da jo njena naravna prednost energijske občutljivosti ne uspava in enako goreče in disciplinirano drži svojo intuitivnost praktično. Da je koristna tam, kamor jo sprotno življenjsko dogajanje vabi in ne tam, kjer ona misli, da je koristna in tako kot ona misli, da bi bila koristna.
A ne, to je zelo težko razložiti. Tako moški in ženske se moramo očistiti plana, programa, načrta v glavi, ki je bil enkrat prenarjen in se po njem zdaj le obnašamo. Ampak življenje je spontano prilagajanje trenutnim okoliščinam v najboljšem izidu skupno dobrega. Česar pa vnaprej ne moreš vedeti. Zato moramo nehati delovati po vnaprejšnjih načrtih in svojo prebujeno notranjo gotovost in vedenje najbolj uporabiti tako, da jo urimo v prisostvovanju in opazovanju tega, kar življenje zdajle dela. In si tega ne razlagati. In če nam to uspe, bomo brez razmišljanja vedeli, kako se preobrniti, in v našem dejanju ne bo ne dvoma, ne strahu, ne omahovanja, ne nadutosti, ne ničesar smrtnega, nobene potrebe ne bomo imeli, da se bomo razlagali ali opravičvali za to, kar smo naredili, ker tako ne delamo iz jaza in smo le kanal za izživetje življenjske inteligence, ki zdaj dela lahko skozi vašo notranjo čistost. Zato za zaključek. Nihče vam ne more povedati, kaj je za vas najboljš. Ker to lahko vele osvobojeno življenje v vas, ki ga pa spet ne morete verbalizirati in nekomu drugemu predati kot mušter, ki bi veljal tudi za njega. To pomeni odrast v energijskem zaznavanju in samoniklem odločanju. Tako se bo doraslost kot naraven eter razcvetele rože, usipal za nekom, ki je dojel to dinamiko življenja in jo tudi zaživel. Tako bo postavljen v vse mogoče situacije, v katerih do zadnjega ne bo vedel, kako naj se bi razrešile in ni smel in ne bi smel ukrepati po svoje, ker če bi on vedel za rešitev, preden se rešitev dejansko zgodi, bi za njo vedel tudi, recimo, temu hudič in ta bo naredil vse, da prekriža božansko rešitev. A vidite, jaz ne smem nič vedeti vnaprej, da se lahko preobnašam v zdaj. In popolnoma moram zaupati v to dinamiko življenja, ki se mi je nepreštevno krat potrdila, preden sem se vam jo zdele, upam predati naprej. In če je to za vas novost, imate samo dve izbiri na voljo. Če ste šibki, jo boste zavrnili. Če ste v moči, jo boste preverili in se v njej prepričali iz prve roke.